pa ugotovila sem, da sem tudi sama naenkrat v tisti skupinici, za katero se nekako pričakuje tudi odhod. Vesela pa sem sprememb v naši družbi, kajti dan danes smo lahko še kako uporabni, tudi starejši. In dokaz, da živimo polno življenje, da je veliko lepih dogodkov, je tudi ta 20. festival. Žal smo se ravno v lanskem letu soočili s COVID-19, zaradi katerega se je marsikateri dogodek okrnil, nekaterih sploh ni bilo, in zato smo res lahko veseli, da smo danes priča takemu srečanju, tako v dvorani, kot tudi tam zunaj. Vesela sem bila, ko sem prihajala in videla toliko prireditvenih prostorov, stojnic, tisti, ki so vadili za nastope. Vesela sem torej, da kljub COVID-u in kljub omejitvam živimo in upam, da bomo kmalu živeli tudi polnejše življenje. Prav v teh prostorih Cankarjevega doma sem se kot varuhinja leta srečevala kar z dvema ministricama za delo, družino, socialne zadeve in enake možnosti. In vedno smo razpravljali o številnih problemih. Vedno je bilo govora o revščini, kaj lahko rečemo. Še vedno je tu, pogosto ravno med starejšimi skrita in prikrita. Zato skrb za ranljive nikoli ni prevelika. Nasilje, tudi to je zagotovo prisotno in ga je COVID samo še povečal, kajti ljudje, ko so v stresu, ko so doma, v svojem okolju, še težje spregovorijo z drugimi, težko odidejo na pot reševanja vseh svojih kriz, običajno pa jim nasilje povzročajo ravno najbližji. In kaj, če jih zapustijo še ti in zato tiho trpijo? Dolgotrajna oskrba, 20 let smo govorili o njej in upam, da bo zakon sprejet, če ravno vemo, da vsem ne bo pogodu in da bodo vedno pripombe, a potreben je, nujen. Domovi za starejše so zagotovo preživeli težko leto, veliko je bilo tudi mrtvih, vendar upam, da se stanje tam izboljšuje. Nikoli si ne bi mislila, da bo demenca potisnjena skoraj na drugo mesto, za COVID-om. Kajti, ko sem bila varuhinja, smo odprli prvo demenci prijazno točko prav pri varuhu. In takrat se mi je zdelo, da je to največji problem družbe. Problem starajoče se družbe, ne da bomo pozabili, ampak da bomo imeli še veliko več drugih problemov. Dan danes, včasih, čeprav je mesec za nami, torej Alzheimerja, je težko reči, da demenca ni prisotna pri nas. Manj se v njej govori, ker je COVID na prvem mestu. Zato resnično upam, da bo naslednje leto boljše, da bodo vsi sedeži polni, da bo otvoritev že 21. festivala prisotna na drugačen način. Torej, tudi ta je že uspeh. In ker vemo, kako dan danes smo v družbi razklani, koliko je problemov pravzaprav prisotni, morda so se celo pogrubili, sem se čisto ob koncu spomnila na sicer dolgo zgodbo, ki je ne bom povedala v celoti, vendar je zelo poučna. Za vsi včasih pravimo marsikaj, vendar tudi od živali se lahko učimo. In obstaja čudovita zgodba neznanega avtorja o goseh. O goseh, ki so letele na jug. In znanost je raziskovala, zakaj letijo v obliki črke V. Ugotovili so, da ravno to daje prednjim gosem neko večjo možnost, da letijo lažje, s pomočjo potisne sile drugih. Kaj pa delamo ljudje? Ali si dajemo pogum? Ali pomagamo drugim tistim, ki so za nami in pred nami? Nikakor ne. Precej smo sprti in potrebno je razmišljati tudi o tem. Kadar kakšna gost boli ali jo zadene šibra, ostaneta z njo še dve gosi, da ji pomagata. In šele, ko si jo pomore, ali žal pogine, odideta ali s to ali drugo jato naprej. Kaj naredimo ljudje, ko zapuščamo ljudi, ki so potrebni pomoči. In še bi lahko govorila o živalih, katerih zgodbe življenja so tudi zelo poučne za ljudi. In zato ostanimo drug ob drugem, pomagajmo si. Bodimo strpni do drugačnih, kajti življenje je pestro in vsak lahko k nam prinese zgodbo, sporočilo, ki je drugačno od našega pričakovanja. Sprejmimo ga, poslušajmo ga, seveda pa moramo tudi mi imeti pravico do svojega mnenja. In takrat bo tudi družba zaživela drugače. Torej še enkrat vse čestitke organizatorjem, lepo druženje v tej dvorani in zunaj nje.
Hvala lepa.